primeru, da se kaj spričkamo, je učiteljica dosti takega vajba, da je kot mama in se sama zbere in reši zadevo. Je in mora za naš razred, bi lahko rekla. Mi imamo vsak četrtek vsi oddelki od 6. do 9. razredne ure in v tem času so oni v svoji matični učilnici. Delamo za življenje tudi različne stvari, pa recimo za šolo, za kak nam bo šlo za naprej. Vsaki četrtek, vsako nulturo mi je tako malo, ker se pol težko zbudim tudi. Se pogovarjamo o problemih med najstništvom, gledamo tudi različne powerpointe, katera nam pripravi, igramo se tudi različne igre. Ali pa zdaj v 9. smo tudi veliko ur posvetili valeti. Če se kaj zgodi, vedno povemo razredničarki. Veliko krat se same obrnajo, je pa včasih tudi tako, da jih moram tudi kaj spodbuditi in da se potem o tem na samem pogovorimo. Enkrat sem se obrnil glede mojih ocen na razredničarko, da bi jim videl pomoč, kako bi jih lahko preobrnil, jih izboljšal in tako naprej. Razrednik ali razredničarka sta po eni strani tista, ki vzgajata, vas zagovarjata, vam svetujeta, pa tudi. Veliko krat sem informator za prenos raznih informacij med njimi, med drugimi deležniki vzgoje in izobraževanja. Včasih sem tudi administrator, tako da imam kar veliko takšnih vlog. Vse te vloge združene v eni osebi, ki je rečemo razrednik ali razredničarka, so značilne za določene evropske države. V Angliji ali v ZDA pa so te naloge razdeljene med različne učitelje, torej ne poznajo razrednika, kot ga imate vi. Ugotavljajo na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer trenutno analizirajo vloge in potrebe razrednikov. Prav tako opažajo, da delo razrednika v Sloveniji opisuje kar 6 zakonov in pravilnikov, v tujini pa je teh predpisov manj. Najlepša stvar biti razrednik je, da vidiš, da otroci sprejmejo, spoštujejo, se te razveselijo, ko te vidijo tudi izven šole. Tiste težke stvari pa so, ko je njim hudo, je tudi meni hudo in veliko krat odnesem to sabo domov. Se mi pa zdi pomembno, da smo kot razred povezani, zato ker smo skupaj čisto vsaki dan, razen pač čez vikende in se moramo pomagati med sobo.